Derbi drugič in tretjič v sezoni, spodrsljaj v prvi pokalni tekmi, je tudi motiv za prvenstveni obračun. Mislim, da iz te izkušnje smo se nekaj naučili, nekaj vzeli in iz te izkušnje treba to energijo prosmeriti na igrišče in jo porabiti v našo korist. Ta pokalni poraz nas je malo, bom rekel, streznil, stresu. In mislim, da bo tudi čisto drugačna slika, kot je bila v soboto v Ljubljani. Zadnji dvoboj je še enkrat potrdil, da vsaka tekma zahteva 100-odstoten pristop in vrhunsko izvedbo, česar je ekipa, kljub precejšnji porabi v tej sezoni, ponovno sposobna. Je ena ključna tekma, pa tako kot sem rekel, vsaka tekma nosi 3 točke, tako kot ta v soboto, s tem, da enostavno tle naboj je večji, tribune bojo polne, podpora bo in vemo, kaj to pomeni za mesto Maribor. Polnijo se tudi tribune na domačem stadionu, ki se mu vrača naziv Trdnjava, so prvaki v tej sezoni doživeli le en poraz. Definitivno to, ta podatek govori, na kakšni dobri poti smo, kako dobro delamo in samo po tej poti moramo nadaljevati. Tokratni derbi bo tudi izjemno pomemben v dvoboju za prvaka. Moštvi sta točkovno izenačeni, zato je tekma zelo pomembna za izhodiščni položaj ob koncu jesenskega dela sezone. Definitivno več energije mora biti, ampak mislim, da tle so važne 3 točke. Ki nam bojo veliko pomenile na koncu. V boj za Maribor moj, petek, Ljudski vrt, 20:08 zvečer. Najboljši na planetu, gremo Maribor.